begunskem centru v Celju kar nekaj beguncev. Velenčani praznovali svoj občinski praznik. V Taboru ustanovili novo turistično društvo. Celjski nogometaši v areni Petrol remizirali s Krškimi. Dobar dan, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v informativni oddaji Dogodki dneva. Prejšnji konec tedna je tudi Slovenijo zajel begunski val, ki se sicer že pomika proti mejah z Avstrijo. Že v soboto zgodaj zjutraj smo se z njimi srečali tudi na Celjskem. Prva skupina je namreč prispela v nastanitveni center za begunce, ki so ga pripravili ob srednji ekonomski šoli v Celju. Kmalo zatem je prispela druga skupina, danes pa je tja prispela že tretja skupina, ki je štela približno 180 beguncev. Prvi dve skupini skupaj sta šteli okoli 517 tujcev sta v soboto in nedeljo že samovoljno zapustili center in odšli z vlakom proti Avstriji. Najbrž bo enako storila tudi tretja skupina. Dokler se to ne bo zgodilo, bo v okolici begunskega centra v Vodnikovi ulici poostren nadzor strani policistov. Ob informacijah, da je center nameščen v srednji ekonomski šoli, pa ravnateljica Lete poudarja, da so begunci v Celju nastanjeni v bivših prostorih ekonomske šole Celje. Teh prostorov na Vodnikovi 10A šola že 3 leta ne uporablja. Pouk dijakov ekonomske šole Celje poteka na čisto drugi lokaciji in sicer na Kosovelovi ulici 4. Za 33 tisoč občanov mestne občine Velenje je zadnjih nekaj septembrskih dni minilo v svečanem vzdušju, saj so obeleževali občinski praznik, ki je posvečen obletnici odprtja novega velenjskega mestnega središča, ki se je zgodilo leta 1959. Na letošnji akademiji so razglasili tudi novega častnega občana. V slovesnem vzdušju v dvorani Doma kulture so podelili 9 priznanj. Priznanji župana sta prejela Maša Kolšek iz šolskega centra Velenje in Jože Zupančič, direktor zdravstvenega doma. Plakete so prejeli Walter Golob za dolgoletno delo pri medobčinskem društvu invalidov, Šaleški študentski oktet ob desetletnici delovanja in Slavica Živko za dolgoletno delo na področju prostovoljstva. Grb mestne občine Velenje so prejeli Rajko Đorđević za 45 let udejstvovanja na glasbenem področju in za 25 let vodenja televizije VTV, Društvo za boj proti raku Velenje ob 25-letnici delovanja in Združenje borcev za vrednote NOB Velenje ob 70-letnici delovanja. Naziv častnega občana so podelili nekdanjemu dolgoletnemu županu Srečku Mehu. Uspešnega dela župana si ne znam predstavljati, če nima ogromno sodelavcev. To so bili tako sodelavci v občinski upravi kot vseh ostalih ustanovah in društvih, krajevnih skupnostih, gasilcih, športnih, kulturnih društvih, seveda tudi v zavodih. Vsi zavodi so odlično delali. In ko je takšen tim, ko ve, za kaj gre in ko delamo vsi za isti cilj, zato da bodo naši otroci imeli pogoje za šolanje, za šport, za seveda tudi kulturo, torej za izobraževanje, da bodo ljudje imeli pogoje za delo, oziroma tudi za življenje, to je bil naš pogoj in to smo delali. Tu so me razumeli in so verjeli v to, kar delamo in tudi vedeli so, da nobene krajevne skupnosti ne bomo izpustili. Vsem se še enkrat iskreno zahvaljujem, to so bili krasni časi, ampak svoj čas nekoč je treba nehati in zadovoljstvom sem predal nekako štafetno palico, če bi tako rekel, mestna občina Velenje gre naprej, uspešno naprej, boljše kot je bilo kdajkoli do zdaj in tako je tudi prav. In kaj so v Velenju postorili v zadnjem letu? V preteklem letu 55% proračuna namenili investicijam in da smo daleč v konici tistih, ki so namenjali sredstva investicijam v takšnem obsegu, daleč na prvem mestu v Republiki Sloveniji in to me navdaja pravzaprav s ponosom na vse tiste, ki so sodelovali v vseh teh projektih, pridobivali sredstva in zagotavljali izvedbo teh projektov, tako kot projekti morajo biti izvedeni, kar je zelo pomembno. Ni tako težko najti izvajalce, tudi na razpisih uspeš, ampak zelo težko je investicijo pripeljati do konca. In mnogim se zalomi, nam se ni zalomilo, čeprav smo imeli kar nekaj težav. Tipični primer je recimo Gorica, kjer gre vse narobe, kar je možno, da gre narobe, od vsega začetka dalje, od izkopa jame naprej, ampak ne nazadnje, čez nekaj dni bodo stanovanja na razpolago, 132 stanovanj bomo razdelili, v nasprotnem primeru jih ne bi. 42 km in pol vodovoda,
in 3 čistilne naprave oziroma naprave za pripravo pitne vode, 36 milijonov sredstev, od tega več kot 80% nepovratnih sredstev, je seveda investicija, ki bi jo težko zmogli brez tega. Prenova galerije, prenova promenade, prenova Vile Rožle v parku, podjetniški inkubator, podjetniški center Standard, več kot 70 km cest asfaltiranih na lokalnem področju. Vse to so investicije, ki dejansko pomenijo, da smo veliko vlagali ne samo v center Velenja, ampak tudi v primestne krajevne skupnosti. Poleg tega seveda vodovodi, poleg tistih glavnih, seveda tudi tisti po krajevnih skupnostih, ne nazadnje plazovi, poplave, žled, vse to se nam je dogajalo v preteklih letih in kljub temu smo zelo uspešno, ne da bi prikrajšali družbene dejavnosti, delovali v mestni občini Velenje in do danes zanesljivostjo lahko trdim, ne upam si pa to trditi za v prihodnje, da smo namenjali socijali, zdravstvu, kulturi, športu, vsem področjem družbenih dejavnosti, več denarja ali pa vsaj toliko tudi krajevnim skupnostim in mestnim četrtom te društvom, vsaj toliko, kot so ga dobivali v času, ko ni bilo krize. Ni bilo enostavno, zmogli smo in zato lahko upamo, da bo tudi v prihodnje dobro, ker pravzaprav delamo sami, delamo zase in kot sem dejal, včeraj so delali za danes, danes delamo za jutri. Pa tudi sanje imamo. Upam si trditi, da če človek nima san, je kot pot brez cilja. Velenčani so se z gosti po prireditvi prepustili še koncertu na prostem. V taboru so včeraj predstavili na novo ustanovljeno turistično društvo Gušt. Gre za združenje 8 lokalnih ponudnikov, gostinskih in turističnih storitev, katerih cilj je prodreti na trg skupno blagovno znamko. Sodobni potrošniki so vse bolj osveščeni o pomenu lokalno pridelane hrane. V taboru sicer že dolgo tržijo dobrote svoje zemlje, pa vsemu nasprotju slovensko prakso pa so se kmetje tu odločili, da združijo moči v blagovno znamko Gušt. Če se ljudje povežejo in delujejo s svojimi posamičnimi ponudbami v neki verigi, lahko ogromno napravijo. In to želimo pokazati tudi drugim. Gušt združuje več kot 10 lokalnih pridelovalcev hrane, ponudnikov apartmajev, gostinskih storitev in domačih glasbenikov. Na predstavitvi tako ni manjkalo živahnih ritmov, domačih klobas, sira in medenega piva. Kulinarika gre v smeri iz njive na mizo, ne? In mi že zdaj zelo dosto dodajamo, ne? Pomeni in z mesninim in z predelovalce zelenjave. Ne? In smo videli nek potencial, da se združimo, da skupaj nastopimo na trgih. V bistvu je cenejše, se pravi z stroški, potem lahko celovito se predstavimo in manj časa. Gledamo ne toliko, da gremo v ne vem kakšno kvantiteto, ampak bolj skrbimo na kvaliteti. Bom rekel, kupci želijo imeti kvalitetne izdelke, ne? In povprašujejo po kvalitetnih izdelkih, povprašujejo po, bom rekel, naravnih izdelkih in to je tista stvar, za katero moramo mi pridelovalci skrbeti. Člani društva pa se tukaj še ne bodo ustavili. Želijo si svoje dejavnosti povezati v celovito turistično ponudbo kraja. Njihovi vodniki z licencami naj bi vodili pohodniške in kolesarske izlete po okoliških poteh, ponujali prenočitve, lokacije za slavnostne dogodke, prostore za agrokamping ter predvsem skrbeli za dobro domačo hrano na krožnikih gostov. Celjski nogometaši nadaljujejo slabo točkovno bero. V areni Petrol so s Krškim le remizirali, bilo je nič proti nič. Krčani so sicer prekinili niz 3 porazov po vrsti, niz brez zmage podaljšali na 8, zadnji uvrščeni Celjani pa so po 3 porazih, na teh so dobili kar 13 golov, le prišli do točke in niso prejeli gola. Celjski nogometaši izredno slabe serije tudi tokrat niso prekinili zmago. Proti Krčanom v zelo pomembni tekmi so pisali le točko. Edini cilj pred današnjo tekmo je seveda bila zmaga, tako da z rezultatom vsekakor nisem zadovoljen. Prav tako ne s predstavo mojih fantov na igrišču. Dogovor je bil, da igramo bolj agresivno, hitreje. Tudi na treningih so fanti kazali to željo, da premaknemo stvari naprej, da enostavno s to agresivno, hitro igro
poskušamo igrati bolje. Mislim, da smo zelo, da smo enostavno na začetku slabo šli v tekmo, da nismo delali tizga, kar smo se dogovorili. Bili smo enostavno premalo agresivni, predaleč stali od nasprotnika. Na moje presenečenje so gostujoči igralci v sredini dobivali skok igro, dobivali duel igro in enostavno si nismo znali izigrati priložnosti, da bi lahko kaj več naredili v napadu. Mislim, da je težka tekma, prvenstvena. Oboje smo pokazali veliko želje, borbenosti, pa oboji tudi malo premalo kvalitete ali pa mogoče ni bilo neke lepote. Je pa normalno, vsak se bori za vsako točko, na koncu je to. Trener Celja Iztok Kapušin je v mestu ob Savini dobrih 10 dni, še vedno pa bolj ali manj spoznava ekipo. Tukaj sem 10 dni, enostavno na vsakem treningu iščem nove informacije, skozi ta proces treninga poskušam uigrati moštvo. Moram priznati, da mi trenutno še to ni uspelo. Fantje imajo pravi odnos. Mislim, da pristop njihov do treninga je res dober. Tudi vzdušje v slačilnici je dobro. Čeprav se mogoče govori, da ni, pa moram zatrditi, da je. Vzdušje je dobro. Vendar izgleda, da zaradi vseh slabih rezultatov, ki so se v zadnjem obdobju nakopičili, da enostavno fantje nimajo prave samozavesti, da bi na tekmi pokazali tisto, kar kažejo na treningu. V Celju imajo ob vseh rezultatskih težavah še težave s poškodbami. Glede na stanje naše ekipe, trenutno je res kar problematično, da se tekme sledijo vsake 3 dni, vendar enostavno se moramo zbrati, se druge poti nimamo, strniti glave skupaj in poskušati v novem mestu osvojiti točko, kar bi po trenutnem stanju ekipe bil uspeh. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj bo po nekaterih nižinah megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 10, najvišje dnevne okoli 20 stopinj Celzija. V sredo se bo pooblačilo, padavine bodo do večera od zahoda postopno zajele vso Slovenijo. V noči na četrtek se bo v severni Sloveniji meja sneženja spustila do nadmorske višine okoli 1200 metrov. Toliko v današnji informativni oddaji. Hvala, ker ste z nami začeli nov teden. Bodite z nami vse dni v njem. Hvala lepa in nasvidenje do jutri.